nekako je meni pripadla tale neke vrste neka mašnica na tale dogodek današnji. In bom z vami delil neko malo oseben pogled na stvari, ki so se dogajale. Namreč jaz imam eno tako navado, da pri vseh teh zaključnih konferencah projektov si vedno najdem ene pol ure časa v dogodku, ko nimam nekih obveznosti, ko se lahko enostavno usedem malo nazaj, se uskrijem v kakšen kot, kakšne dvorane in poskušam potegniti iz celega projekta neke zaključke ali pa uživam konec koncev v predstavitvi dosežkov. In danes, kljub temu, da nismo mogli biti skupaj, sem tudi imel to priložnost, zato bi zdaj z vami delil nekaj zaključnih misli. In tista prva, ki se mi zares porodi, je, da je bil pravzaprav BIPAT.NET bistveno več kot samo projekt. Za nekatere med nami je bil pravzaprav to malo skok v neznano, med drugimi tudi za mene osebno, kajti prej nisem deloval kot ekspert v okviru Urbaktovega programa, nisem poznal njegovih značilnosti, specifik in v tem momentu bi se pravzaprav zahvalil Urbaktovemu sekretariatu za to, da so takšni, kot so, vedno pripravljeni pomagati in res mislim, da takšne podpore strani sekretariata evropskim projektom, kot ga nudi Urbaktov sekretariat, do zdaj pač osebno še nisem izkušal na drugih evropskih projektih. Zdaj, za nekatere druge je verjetno bil, si predstavljam vsaj, krona nekih večletnih prizadevanj. Maruška, Gorazd, celotna mestna uprava Mestne občine Ljubljana. Mislim, da ste danes res lahko ponosni na dobro opravljeno delo, predvsem pa na nek entuziazem, neko navdušenje, s katerim ste okužili vse nas, zato da smo v projektu res aktivno sodelovali, prenesli vse te dobre prakse in da se danes pravzaprav lahko veselimo vseh predstavljenih dosežkov. Zdaj, tretjim so se morda odprle oči za neke nove pristope, neke nove načine sodelovanja z meščani, kot sem malo prej povedal. Namreč prav vsi projektni partnerji so Čebeljo pot kot idejo, kako naj to rečem, ponotranjili, so jo prilagodili svojim potrebam in jo nenazadnje tudi vzpostavili v svojih mestih. In kot vodilni strokovnjak projekta, verjemite mi, da ni lahko tako kreativne, vedoželjne in pa na sodelovanje pripravljene skupine ljudi zadovoljiti z vsemi odgovori, orodji in pa pristopi povezanimi z prenosom dobre prakse. Če ne verjamete meni, lahko vprašate Maruško, da je bilo to kar veliko delo. Zdaj, četrtim spet je pa verjetno ta projekt ponudil prostor za pogovor, iskanje rešitev, izmenjavo, realizacijo idej, vzpostavljanje nekih novih partnerstev, predvsem pa tudi za nek osebni razvoj. In teh ni bilo malo, kajti naša Čebelja družina, če jo lahko tako poimenujem, je v 3 letih zrasla iz 34 članov Čebelje poti v Ljubljani v več kot 300 članov v 6 mestih. Torej, posebna zahvala vsem članom vseh 6 lokalnih Urbaktovih skupin. Dragi moji, to so v veliki meri vaši dosežki, vaše ideje in vaše priložnosti. In mislim, da ste na nje res lahko ponosni. Je pa dejstvo, da se je poleg projekta v zadnjih 3 letih res zgodilo še marsikaj. Pa če za trenutek pozabimo na pandemijo in na vse njene posledice, ki so seveda tako ali drugače zadele tudi našo BIPAT.NET družino. Med drugim smo se v tem času v ožji skupini veselili ene poroke, pa 6 novorojenčkov, pa 2 doktoratov na temo urbanega čebelarstva in pa še marsičesa drugega, kar nas je pravzaprav povezalo in dokazalo, da na koncu vedno ljudje delamo z ljudmi. In zato bi se zahvalil vsem, pravzaprav tako ali drugače vključenim v projekt BIPAT.NET, za vašo predanost, za ideje, vztrajnost, sanje in pa verjetno še marsikaj drugega, česar se zdaj v tem momentu ne morem spomniti. Predvsem bi se pa zahvalil vsem, da ste me kot nekega zunanjega strokovnjaka sprejeli, mi zaupali in v bistvu dopustili, da smo se učili eden od drugega. Ampak, drage mestne ekipe iz Ljubljane, Čezene, Bydgošča, Hegedideka, Amaranta in Nea Propontide, upam, da se vsi skupaj zelo dobro zavedamo, da tole ni konec projekta, ampak začetek enega čudovitega in dolgoletnega sodelovanja. Verjamem namreč, da bomo vsi akterji tega projekta v prihodnjih letih tako ali drugače poiskali neke nove načine za sodelovanje,
Nenazadnje smo eno takšno priložnost že poskušali izkoristiti, ko je Mestna občina Ljubljana konec aprila v okviru programa Urbact že oddala prijavnico projekta BIPATNet Reloaded, v katerem bo poskušala dobro prakso prenesti še v 4 druga mesta. In če bo projekt odobren, jaz verjamem iskreno, da bodo 4 mesta, Previdza iz Slovaške, Osijek iz Hrvaške, Bergamo iz Italije in pa Bansko iz Bolgarije postali novi partnerji, najnovejši partnerji neke vseevropske mreže čebelam prijaznih mest, za kar verjamem, da je neka dolgoročna vizija pravzaprav tega BIPATNet partnerstva. In z takšnim bolj optimističnim pogledom v prihodnost se je vsaj meni malce lažje posloviti od tako posebnega projekta, kot je bil BIPATNet. S tem bi se vam zahvalil za pozornost, za tole priložnost, da sem izrekel te besede in pa seveda, Maruška, predajam tebi besedo za neke zaključne misli in pa zaključek današnje konference.